To je kaminska peč Revo na pelete, ki ima veliko skladišče za pelete, reče 40 kg lahko naenkrat noter v njega. Potem je obdelana z kamnom peščenjak in ima bolj polkrožne linije, ravne. Ima noter neslišni plovž za doziranje peletov, ima skodelico gorilno, v kateri te zadeve gorijo, posodo, kjer se pepel ven odnese, sekundarno kroženje mimo stekla, da steklo ne zaseji, velik pregleden touch display, kjer se prav zadeve pač enostavno krmili preko njega. Zadnji ima pa približno 15 cm stav priključek za nadimnik, pa priključek za zajem zunanje podaj.